pa se vrača Aleš Valič z elegijo svojim rojakom. Zemlja krajinska, draga mati, kdaj bo utihnil najni jok? Ali kdaj bova videla ustati bratov jest, ti čast otrok? Glej, kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok. Krajinc, ozri se okrog sebe, nje dariš ti krok in krok. Skriteš ti gora zaklade, zmeri polje ti ravnin, paž bogatih zelenjade, šti domove ti dolin, in po cestah šti vozove, in po trgih šti druhal, šti, ki nosih čovnove Save in Ljubljance val. Naše čvrste šti junake, milih deklic cvet poglej, uma bistriga rojake, z mano šti, no povej, kaj de čast očetov glasa nima v pesmah starih dnov? Kaj de v zgodbah zdajnega časa, brati slave ni sinov? V sedem gričih je prebival volk in jastrob tankovit, ko je žena v port umival več sto let emone zid. Kaj de vedno še zakriva zemljo našo temna noč? Kaj de slave ljubezniva zarja krajncam ne napoč? Itaka ni bila bogata, žita, vina, kon, ljudi, tesna, majhina, gorata, vendar davno že slovi, ker jo ljubil je do smrti. Vsak ji sin ostal je zvest. Mimo itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Krajnc, ti le dobička išeš. Bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, more dati gotov dnar. Kar ni tuje, zaničuješ. Starih šek se zgublja sled. Pevcev svojih ne spoštuješ. Za dežele čast si let. Tiho pesem. Bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne čast te naša gine, domov, krajnc moj, zvest postanite.